čistilne akcije, praznik prostovoljstva, kolesarnica in šolska avtobusna postaja, pod lupo občinskih nadzornikov, na domoznanskem večeru Obrvi v Vikrčah, premiera petfantkov.si Kuda Fofite, na srečanju harmonikarjev 2 glasbenih šol, v Sori prepeva Pušelc žensk, prva članska nogometna tekma na novi travi. Lepo pozdravljeni. Občina Medvode je letošnjo čistilno akcijo poimenovala kar lokalni praznik prostovoljstva, saj se je spomladanska čistilna akcija, ki so jo že pred desetletji začela organizirati turistična društva, z leti razvila v okoljsko gibanje, v katerem sodelujejo tako turistična kot tudi druga društva, krajevne in vaške skupnosti, javni zavod Sotočje Medvode in občina Medvode. Sprva je bila čistilna akcija načrtovana za soboto 15. marca, pa je bila zaradi obeta slabega vremena prestavljena na to soboto 22. marca. Udeleženci akcije so se zbrali na enem od 18 zbirališč, zato smo na teren poslali kar 2 ekipi. Prva se je odpravila po krajih na levem bregu reke Sore. Mesec marec je čas, ko se narava prebuja, še bolj pa v oko bodajo tudi smeti, ki se čez mrzli del leta naberajo v prometnih cestah in sprehajalnih poteh. Zato so letos občani ponovno zavihali rokave in se udeležili tradicionalne očiščevalne akcije, ki poteka v organizaciji lokalnih turističnih društev, krajevnih skupnosti in drugih. Naša ekipa je ujela prostovoljce na območju Zbilj. Koliko danes ljudi tukaj aktivno pobira smeti v Zbiljah in kako ste organizirali današnjo čistilno akcijo? Danes je okrog 50 ljudi. Čistilna akcija se je začela približno na 8 uri. Smo se razporedili po krajih, kjer bo kdo pobiral. Pol okrog enih je pa kosilo oziroma malica. Zakaj se vam zdi pomembno, da so takele akcije vsakoletno po vaseh? Ja, da pobiramo smeti, da se združimo skupaj, pa da smo enotni pač. Vse, kar je treba naredimo. Se vsako leto udeležite akcije? Seveda. In opažate letos manj, več smeti, kakšna je situacija? Vsako leto se mi zdi, da je manj smeti. Na tem koncu, recimo na parkirišču manj, so pa mesta, recimo nekje toliko robidov je, da bom verjetno moral ob priliki priti s čim, kjer bom to lahko porezal, da lahko počistimo. Glavnem, jaz sem sicer z Ljubljane, ampak mi hodimo sem jadrati in podobne reči, torej, če uporabljamo, treba tudi skrbeti za to. Pot smo nadaljevali proti Smledniku, kjer so se prostovoljci zbrali pred krajevno skupnostjo. Trenutno imamo na seznamu 10 članov turističnega društva, druga ekipa gre pa proti golf igrišču, Trenutno še čakamo podatke, ampak predvidevam, da jih bo tam okoli 15 članov. Območje, se pravi, začnemo tukaj pa do šole oziroma do Save, potem pa do golf igrišča in potem se celotna ekipa pomika proti vrhu Starega gradu. Bomo pa videli, koliko se bo nabralo teh smeti. Pa opažate, verjetno tudi skozi leto se povečuje to smetenje, glede na to, da je to vseeno malo turistični kraj, tudi je manj smeti, so ljudje ozaveščeni? Ja, bom kar rekel, da so ozaveščeni, tega je manj, čeprav se pa najdejo določeni kraji, sploh v okolici golf igrišča, tam je pa še zmerom porazno. Tudi v Pirničah so prostovoljci pridno opravljali družbeno koristno delo in poskrbeli za bolj čisto okolje. Smo mogli majčkeno improvizirati, ker prvotno je bilo šolo, da bi bili še osnovnošolski otroci, vreme tako je, kot je. Tako da ljudi je kar, mislim, da jih bo še okrog 40. Tako da je kar normalno, da imamo vsa področja pokrita, smo jih razdelali od Vikrč do Varja in kolesarka dol do mosta. Tako da mislim, da bo kar v redu vreme, pa mislim, da tudi zdržal do 12, upajmo. Tako da bo kar, mislim, uspelo. Zakaj se vam zdi pomembno, da so takele akcije vsakoletne in ali opažate, da so ljudje bolj ozaveščeni, da je manj smeti iz leta v leto? Kakšna je situacija tukaj v Pirničah? Ja, mislim, da je prvo, take akcije so zelo pomembne, da se prvič, da otroke vzgajamo, da se malo tudi starejše, malo tudi kakšne vzgaja, mislim, da je to super. Sicer je samo enkrat na leto, smeti se manj nabere, kot ponavadi tukaj okrog.
Drugje tam za Savo pa tam je stanje še vedno slabo, ampak tle okrog je manj, ampak še vedno bi bilo fajn, če bi bilo še manj, ne, da otroke in odrasle navajamo, da pač smeti niso za na tla, ne. Srečaš znanca ali neznanca, ki ti reče, a ne bi bilo boljš, da bi vsak za sabo pospravil? Ja, rečem ja, to vemo vsi. Adijo. Zavili smo še v Medvode, kjer smo opazili številne prostovoljce. Najbolj pa so navdušili najmlajši, ki se že sedaj zavedajo, da imamo samo eno zemljo in da je vredno paziti na njo. Danes je ta čistilna akcija. Ja, pa bilo vse v stran. In katerih smeti je največ? Čikov. Ja, pa teh fug pa tega. Daj povejte mi, zakaj se vam zdi pomembno, da takole se zberemo in počistimo tole našo zemljico? Ja, ne vem, drugač bo vse v stran po moje, pač, ne, ja, da bo lepši svet. Ja. Kako vam gre pa doma to ločevanje odpadkov? A veste, katere smeti gredo, kam imate kdaj kakšne težave? Ne, pač ja, drugač kar ločujemo, ja. Kdo pa vaju tega naučil? So vaju v šoli, starši, kdo vaju naučil? V bistvu mene so oboje doma in v šoli. Zakaj pa se vam zdi pomembno, da se udeležujete takšnih akcij in da sploh so? Več reči, najbolj pomembna stvar je pravzaprav, da se ljudje zavedajo, kaj je z odpadki, torej treba bi bilo ne delati snovi, čim manj delati snovi, ki so odpadki, več delati stvari, ki se lahko reciklirajo, ker tukaj nekatere precej reči pravzaprav ni reciklabilnih. Recimo, cigaretni ogorek so mene nekoč učili, da traja nekaj 10.000 let, preden se razgradi. Pa še marsikaj od tega se razgradi v mikroplastiko, ne v... Tako da enostavna zakonodaja, kaj je še nekaj. Folije v prehrani, če jih ukinemo, potem bo odpadka hrane veliko več, ker bo toliko več propadlo in je vprašanje, če se bo dalo vse nahraniti. Tako da te stvari niso enostavne in večina zakonodajalcev o tem premalo ve. Biti na skoraj 18 zbirališčih ob skorajda isti uri je bila torej misija nemogoče, zato je druga ekipa televizije Medvode ostala na desnem bregu reke Sore, z eno samo izjemo območja krajevne skupnosti Senica. Največ odpadkov smo tudi v tem delu občine zabeležili ob glavnih prometnicah, zato verjamemo, da zanje nismo krivi občani sami, ampak predvsem tisti, ki se skozi naše kraje peljejo. Najprej smo se odpravili na enega od dveh zbirališč v krajevni skupnosti Preska. Razlog preprost. Čistilna akcija se je začela že ob 8:30 uri. Tako da je v Preski zelo polnoštevilno zasedeno. V Žlebeh je pa turistično društvo, tako da se mi zdaj kar malo mudi in se vproščam, ker bo mogel iti. Upam, da bo akcija lepo uspela, vreme vzdržalo. Vabilu so se namreč poleg predstavnikov krajevne skupnosti in seveda turističnega društva Žlebe Marjeta odzvali tudi ostali krajani in člani lovske družine Medvode, članice šole zdravja in tudi učenci osnovne šole Preska, čeprav so svojo delovno soboto že oddelali. V objektiv smo ujeli eno od skupin. Tako da smo vseeno pod pobudo našega sodelavca Urbana, torej učitelja geografije, kaj pa če bi mi prišli in podprli čistilno akcijo in nekaj dobrega naredili k okolju, kajti namreč tudi naša šola stoji v tem okolju. In koliko vas je, koliko deklet se mi zdi? Torej 4 dekleta in 2 učitelja. Vsaka roka šteje, jaz pravim. A se običajno udeležuješ takih čistilnih akcij? Ne, letos je prvič, zaradi tega, ker smo se pač šolo zmenili, da bomo bili bolj del okolja za našo šolo, novo, ker si pač želimo novo šolo, ampak krajani ne dovolijo. In če bi videli, da hočemo šolo, da nam je mar, bi mogoče spremenili svoje mnenje. Roko na srce, največja čistilna akcija v tem delu Medvode potekala že februarja, ko je sklad kmetijskih zemljišč poskrbel, da je bilo počiščeno območje nekdanjih vrtičkov in omogočil občini Medvode, da uredi nove, urejene. Te vrtički so bili res nekaj, kar je kazil podobo Preske in mislim, da bo zdaj pogled iz železnice, sploh če bo drugi tir, pa da se bo več ljudi vozil z vlakom, veliko lepši na Presko in na ta del proti Pohorajskim Dolomitom.
Tudi mi smo se odpravili v Polhograjske Dolomite, na poti pa se najprej ustavili na zbirališču krajevne skupnosti Vaše Goričane, ko so se udeleženci akcije že več ali manj razporedili po kraju. Ponavadi jih pošljemo od tam, ko prihajajo, če pridejo iz Vaš, jih potem pošljemo v Vaše, pa jih prosimo, da se potem smetmi vrnejo v Goričane na to točko zbirno. Zdaj pridejo, se podpišejo, dobijo darilo, vzamejo vrečke, rokavice, ob 11. se pa vrnejo na samo mesto, kjer imamo malce. Običajno se jih kar veliko udeleži, kako kaže za danes, glede na to, da smo že kar 2 sobote nekako pričakovali tole čistilno akcijo. Ja, lansko leto je bilo čez 35, mislim, da 36 udeležencev, letos prihajajo tako malo, eni so že šli na teren, eni še prihajajo, eni pijejo kavico, tako da računam na podobno udeležbo kot lansko leto. Vsi udeleženci čistilnih akcij po celotni občini Medvode so prejeli darilo, nekateri pa tudi pripomoček za lažje delo. Dobili smo letos te prijemalne klešče za smeti, tako da jih imamo ene par, kdor želi lahko dobi. Fajn bi bilo, da jih vrne, da jih imamo za naslednje leto. Pa občina je priskrbela taka simbolična darilca, to so ekološke karte za igranje, tako da vsak udeleženec čistilne akcije dobi to. Te rogovilce oziroma te klešče pa samo 3. Med udeleženci čistilne akcije je bil tudi Daniel iz Nemčije, ki ga je v naše kraje privedla ljubezen. Kaj pa na čistilno akcijo? Rad imam, rad grem na sprehod in želim, če je čist in za me je velik motivacija, čisto okolje. Ugotavlja, da je odvrženih pločevink, plastenk in steklenic pri nas več kot v Nemčiji, saj je slednja uvedla depozitni sistem, kar pomeni, da mora vsak prodajalec pijač vzeti nazaj plastenke in steklenice in kupcu vrniti depozit. V prvem primeru kar 25, v drugem pa od 8 do 15 centov. Naš naslednji postanek je bil pred prostori krajevne skupnosti Trnovec. Zbrali smo se tukaj ob 9 in smo se porazdelili, koliko dolina je ful dolga, toliko, da grejo dol do Sorške krajevne skupnosti, to je približno skoraj 5 km dol čez, proti Katarini, pa v dolino gor proti Grmad, na Robaštut. To so vse te stranske poti, da bomo počistili, to so šli ena runda, druga bomo pa tle okolico našega tega centra tlele in da se tle okoli vse počisti enkrat na let, ko so igrala, da se pesek preobrne, tlele so zadnjič je voda spet šla, se je vse zamašil, je tekel, moramo vse počistiti, ker je vsa svinarija ven prinesla, tako da poskrbimo za tole okolico, da bo spomladansko čiščenje. Obrezali bomo tudi sadje, ki ga imamo, enega novega bomo posadili, ki se nam je posušil, tako da bomo poskrbeli, da bo lepo. Za izjavo smo se postavili pred tablo, ki je sestavni del projekta iz drugega sklopa participativnega proračuna v izvedbi nekdaj turističnega društva Katarina, sedaj pa turističnega društva Polhograjski Dolomiti. Tamle za vami piše na tej tabli: brez smeti je lepše, odnesi jih s seboj. Torej, sporočilo je povsem jasno. Čist sem prav vesela, da je ta tabla tukaj, da daje sporočil. Sam bojim se pa, da to ne bojo veliko upoštevali, ker smeti so, pospravimo dolino, pospravimo okolico, čez en teden so spet smeti tukaj. In res prav je, da je taka delovna akcija, da se to počisti, da grejo smeti z doline ven, ampak še zmeraj so tak ljudi, ki ne znajo tega upoštevati. Določeni smo pa tisti, ki to pospravljamo. Te slednje, torej vsakoletne udeležence čistilnih akcij, smo srečali tudi ob glavni prometnici na Topol, prav vsako leto na tej lokaciji. Kakšne so pa potem ugotovitve? Smo vedno večji packi ali manjši? Vedno večji packi. In kaj je običajna smet tukaj ob cesti? Največ je teh pločevink od piva ali pa od Red Bullov, Coca-Cole naprimer, pa veliko je teh plastenk, pa tudi polivinilov je veliko, pa raznih teh stvari. In kako to, da se vsako leto udeležiš čistilnih akcij, kaj ti to pomeni? Da pomagam, da očistimo svojo okolico po vas, pa tako fajn mi je. Letošnji najbolj nenavaden odpadek pa rolerji v bližini lanskoletnega gradbišča. Obdobje velikih divjih odlagališč po gozdovih je sicer mimo, ostajajo pa izzivi. So še vedno prikrita, zemljo pokrita, ampak ti se nismo lotevali.
Bolj se mi zdi, da je problematika človeka, ki grabi, ki hoče skozi več, išče zadovoljstvo v zunanjih stvareh, kar vpliva tudi na gozd, ne. Podnebne spremembe, čezmerne sečne, ne, to zelo vpliva na gozd, vse skupaj, ne, pa posledično tudi na nas, nazaj, ne. Se pravi, jaz mislim, da bi bilo treba več delati na tem, da se to grabljenje človeško spremeni v bivanje, ne, v bivanje v tem, kar je, pa da sploh vidimo drevesa, da slišimo ptice. To je problem, da tega skoraj več ne vidimo ali pa ne slišimo, ne. Še vedno velja, da je Šubic edini v Sloveniji, ki je samovoljno vrnil vozniško dovoljenje. Zato je njegov komentar običajne pločevine na Katarini za konec tedna pričakovan. To je posledica tega, ne, da skozi hočemo biti nekje drugje, kjer smo, ne. Potovati, nakupovati. Čim manj, jaz bi rekel, da biti tako kot drevo, čim bolj primer, pa čim bolj videti, ker bolj ko se premikaš, manj vidiš, manj čutiš, hitreje gre življenje skozi in ni toliko poglobljeno, ne, se pravi, da avtomobile za moje pojme bi dal kar iz zemlje, stran iz cele zemlje. Kakšen avtobus na Katarino gor bi pa obdržali, a ne? Ja, seveda, javni prevoz, ampak javni prevoz ne bo funkcioniral, dokler bomo vsak v svojem avtu mislili, da smo srečni, pa v bistvu nas onesrečuje, zato ker moramo toliko denarja dati za avtomobil. V bistvu ne živimo, ampak živimo za avto, ne, ki nam naj bi prinesel neko srečo, pa jo ne. Eden od večjih projektov, ki sicer želi izvesti krajevna skupnost Katarina skupaj z občino Medvode in v sodelovanju s turističnim društvom Polhograjski Dolomiti, je tudi celostna ureditev območja parkirišča in Mlake pred podružnično osnovno šolo Topol. Projekt je bil predstavljen pred dobrim letom dni. Zelo lepo je izgledal na papirju, kdaj bo pa v dejanskem stanju? Glede parkirišča samega napredujemo z projektno dokumentacijo, ki je v fazi zaključka, tako da čakamo od arhitektov še neke dopolnila in končne papirje. Tako da, ko bo to nared in ko bomo dobili to v roke, potem se projekt nadaljuje po dogovoru z občino, računam, da se začne gradnja še letos. To je tudi običajno izhodišče za čistilno akcijo. Udeležence so razposlali na vse strani obširne krajevne skupnosti. S povratnimi informacijami o količini odpadkov po času našega prihoda še niso razpolagali. Tako da bomo šele potem lahko dali kakšno oceno naših gostov. Zaenkrat po občutku, ko hodimo tukaj okrog naših točk, se mi zdi, da ni take umazanije kot v dolini. V dolini pa opažamo tudi mi, ki se vozimo dnevno proti Medvodam, da je kar precej nesnage, ki pa verjetno ni plod pohodnikov, ampak nekaterih brezvestnih voznikov, ki mečejo razne smeti iz svojih avtov ven. Podobno taktiko so ubrali tudi v krajevni skupnosti Seničica Golo Brdo. Udeleženci, peščica njih se jih zbere, čistijo okolico domače vasi in ob glavnih prometnicah. Ugotovitve pa podobne. Ja, letos je bilo presenetljivo veliko piksen od piva, to je neverjeten. Vsak let je tega več. Tako da ja, tega je največ. Drugače pa ja, mislim, da se mogoče stanje, bi rekel, majhen slabša. No. Vedno več egoizma ali kaj pomeni? Ja, mislim, da je točno to, kar ste povedali. Ja. To je eden izmed glavnih razlogov, pa pač odgovornost ljudi enostavno je, se mi zdi, da zginja, no, tako da tudi udeležba to kaže, no, tako da pri teh čistilnih akcijah, da je vedno manj ljudi in potem je pa pač to vse povezano med seboj. Ne. Z ostalimi krajevnimi skupnostmi delijo tudi problematiko ekoloških otokov. Na lastno pobudo so že pred leti uredili in dali pod streho ekološki otok na Golem Brdu Hrib. Pod okriljem drugega cikla participativnega proračuna pa konec leta še ekološki otok na Seničici. Problematika pa ostaja. Težava je v tem, ker so pač postavljeni ob glavnih cestah, dostopni so praktično vsem. Tudi ljudem, na primer iz naselij, prepeljajo svoje smeti k nam, kar je popolnoma nerazumljivo. Zbirni center je v Medvodah, ne vem, ljudje se pa vozijo iz mesta sem in potem klejo v naše kraje, puščajo smeti, kar je nedopustno, nerazumljivo, nelogično, ne vem kaj naj še rečem. No. Problem je pa tudi v ljudeh samih,
ker ne ločujejo smeti, ker je tako preprost, da še osnovnošolci znajo, ne vem, zakaj odrasli potem tega ne zmorejo. Podobne izkušnje so z nami delili tudi v krajevni skupnosti Senica, kjer so ponovno največ smeti pobrali prav ob vpadnicah v vas. Drugač pa v sami vasi generalno nekih zelo velikih odpadkov ni. Imamo problem z ekološkim otokom. Se zgodi, da tudi ni redno prazen, ali pa da je, konkretno smo imeli zdajle pri vrtcu papir in ker je pač kontejner poln, enostavno ljudje odvažajo oziroma prinašajo in puščajo pred kontejnerjem. Zato jaz občini en apel, dajmo osveščati ljudi, dajmo jih izobraževati na tem delu, vzgajajmo svoje otroke, da ne mečejo po tleh. Ampak danes vidimo, da je z otroci še kar, problem smo odrasli. Sicer smo pričakovali, da bo vas v teh dneh že gradbišče, obetala se je namreč izgradnja kanalizacije. Občina pa je bila žal neuspešna že z 2 razpisoma, s katerima je iskala izvajalce, saj eden od njih zahteval revizijo obeh postopkov. Upa na uspeh 3. razpisa. Kljub temu pa je velika verjetnost, da ostane brez milijona evrov evropskih sredstev, saj je rok za izgradnjo kanalizacije junij prihodnje leto, kar si Maretič Debeljak ne zna predstavljati. Bojim se, da je ta časovni okvir, ki gre zdaj v to smer, zelo, zelo kratek. Ne vem, če bi si kakšen izvajalec pravzaprav v lastni izvedbi sploh upal to izvesti. Tako da jaz mislim, da bi mogla tukaj kljub vsemu doseči neko timsko delo, neke sekcije, da bi morda 2 izvajalca istočasno pristopila, ker bojim se, da je krog izredno, izredno kratek. Kakšno je razpoloženje med krajani? Lejte, krajani, kaj pa lahko naredimo? Lahko se pogovarjamo, lahko se osveščamo, pa vendar to ni več v naših rokah. Seveda pa je apel občini in občinskim svetnikom, da poskušamo najti sredstva ne glede na to, da tudi če evropskih sredstev ne bi lahko mogli izkoristiti, da se vendarle poišče neka sredstva. Da si to krajani tudi zaradi svoje pripravljenosti dati soglasje in služnostno pravico zaslužijo. Je ta pripravljenost ostala? No, ravno to je tisto, kar kaže odraz, da si vendarle zaslužimo in želimo imeti kanalizacijo. Tudi zaradi tega se ji zdi nedopustno, da podjetje Voka Snaga odvoze in čiščenje blata iz greznic v primeru, da je to potrebno prej kot v 3 letih, zaračunava po bistveno višji ceni, kot je bila. Ne vem, če to zdrži, glede na to, da smo na robu, to se pravi, da bi želeli imeti kanalizacijo ali pa da smo pripravljeni za to. To se pravi, da nam te zadnje zdihljaje zaračunavajo, ker potem bo ta izpad tukaj se zgodil. Mislim, da ni prav in ni pošteno. Črto pod letošnjo čistilno akcijo pa smo potegnili s Karino Škerl, vodjo režijskega obrata. Slednji je bil namreč zadolžen tudi za odvoz odpadkov zbirališč in s terena. Ja, res je, ponovno smo se lepo povezali. Udeležencev je bilo več kot 500 po različnih krajevnih skupnostih. Malo nam jo je zagodilo tole vreme, zato smo čistilno akcijo prestavili tako, kot je bilo predvidoma za 1 teden. Bilo je oblačno, tudi se ni vedeli, a bo deževalo ali ne bo, ampak so uspešno upravili smo. Tako da pobranih je bilo kar precej odpadkov, več kot 30 kubikov je bilo zbranega. Tako da se vidi, da je še zmeraj učinkovita, a ne potrebna tale akcija. Tudi zaposleni v občinski upravi in javnem zavodu Sotočje so se pridružili čistilnim akcijam, vendar že dan poprej, torej v petek, in čistili predvsem ob glavnih prometnicah skozi samo mesto. Osveščenost je boljša tako med ljudmi, tako da nekih večjih divjih odlagališč ni, kakšno posamezno balonotranjosti gozdov se še najde. Sicer pa predvsem na teh različnih vpadnicah. V Medvode, tam, kjer je največ tudi prometa, v bistvu tam beležimo večje številke odpadkov. Je pa se tako lepo medgeneracijsko povezalo, v bistvu tole druženje, tako da so in mlajši prišli sodelovati, starejši, srednja generacija, tudi novo priseljeni, tako da ena taka lepa vez, no, ki združuje.
V prihodnji oddaji pa še enkrat o tem, kam sodi odsluženi gradbeni material, kako je tudi zeleni odres odpadek in kam sodijo odslužena in poškodovana oblačila. Teden dni nazaj smo bili povabljeni na odprtje kolesarnice in avtobusne postaje pri podružnični osnovni šoli Sora, ki so jo tudi s pomočjo donatorskih sredstev podjetja Brinox postavili ob koncu lanskega leta. Gre za zgledno sodelovanje več deležnikov, povabilo pa je prišlo s strani krajevne skupnosti Sora. Četrtek dopoldne ob podružnični osnovni šoli Sora, kjer se odvijata prvi 2 triadi osnovnošolskega izobraževanja, zadnja pa na matični osnovni šoli Preska. Najprej kratek kulturni program, kratki nagovori 3 najpomembnejših deležnikov za tokratno pridobitev, pokritje kolesarnice in šolske avtobusne postaje, poleg občine Medvode seveda, čemur je sledil prerez slavnostnega traku, kar je opravil Igor Brce, lastnik podjetja Brinox, glavnega investitorja. Ja, tamle tablica Brinox pomeni kaj v konkretnem primeru? V bistvu mi smo bili 2 leti nazaj strani krajevne skupnosti povabljeni na sestanek. Predstavili so pobudo, idejo, željo. Mi smo seveda to idejo takoj prijeli in bili pripravljeni pomagati. Brinox se ima zadevo lokalne skupnosti in mislim, da moramo skupaj sodelovati. Predvsem pa, ker gre za otroke. Otroki so naša prihodnost, na njih svet stoji. Pa mislim, da je bila tudi sama potreba. Ni prestižen projekt, ampak je del majhne zgodbe, za katero smo veseli, da lahko participiramo. Če rečete, ni prestižen projekt, majhna zgodba, koliko bi lahko rekli, če ovrednotite v tistih v evrih? Ja. Bilo je dobrih 10.000 evrov, ampak mislim, da je predvsem bolj pomemben namen. Predvsem zgodba, da otroci čakajo na dežju, ko čakajo na avtobus, je bila kar dosti taka, ki nas je predstavila in sploh ni bilo niti sekunde, da bi smo odlašali, da bi pomagali postaviti ta objekt. Poleg tega tudi spodbujamo mobilnost brez avtomobilov, tako da je združena s kolesarnico, da lahko otroci tudi pridejo s kolesom in parkirajo kolesa nekaj pod streho. In koliko je vozačev, ki bodo koristili novo pridobitev? Okoli 10 na relaciji Sora-Dol in Sora-Trnovec oziroma Topol. Za tiste iz Rakovnika pa je na voljo LPP-jeva 15. Ste že kakšno obljubo dali za naprej? Se pogovarjamo tako z občino kot krajevno skupnostjo, so pobude za igrišče, dodelavo igrišča in predvsem tudi interes imamo za kolesarsko stezo. Je pa to širši projekt, je z večjimi deležniki, tako da pomočeh, kjer bo možno, bomo prispevali, je pa to predvsem tudi, da se na nivoju občine uredi. Po odprtju kolesarnice in šolske avtobusne postaje je namreč sledil še ogled učilnice na prostem. Zadnje pridobitve iz naslova minulega participativnega proračuna v vrednosti 25.000 evrov na drugem koncu šolskega objekta ob nedokončanem projektu igrišča. In ob vseh pridobitvah, tudi sončna elektrana je med drugim nameščena na strehi objekta, vprašanje za vodjo podružnične osnovne šole Sora. Čisto po šolsko. Torej, od 1 do 5, koliko bi ocenili? Ko rekli, kar čista 5. So še malenkosti, ampak trenutno smo zelo zadovoljni. S to pridobitvijo sploh s kolesarnico, s avtobusno postajo, s postajališčem in pa seveda učilnico na prostem, ki nam bo omogočila tudi, da smo poleg tega, da smo že zelo veliko na zraku, še več in še bolj z pestrimi vsebinami. Rekli ste čista 5, za koliko učencev? Trenutno 97 učencev. Tako da mislim pa, da bo že številka še večja, ker novo gradnje v Sori se kar hitro širijo in tudi veliko klicev dobimo, da bi želeli učence vpisati na našo podružnico. Ni naključje, da smo izjavo posneli pred šolskim igriščem, saj imajo ponovno idejo, kako ga prek 3. cikla participativnega proračuna še dodatno dopolniti z igrali. V dogovoru skupaj s krajevno skupnostjo Sora smo že za prihodnje leto nekako dogovorjeni, da bi uredili tudi malo večji peskovnik, tako da bo še večja površina namenjena igri. Kljub vsem gugalnicam, toboganom, ki so pri otrocih zelo priljubljeni. Tamle zadaj imamo na zunanjem delu igrišča tudi plezala, ampak trenutno se bolj nagibamo k pridobitvi velikega oziroma večjega peskovnika. Gre za zgledno sodelovanje večjih deležnikov, povabilo na odprtje pa je prišlo strani krajevne skupnosti Sora. Kakšne vloge recimo krajevna skupnost v takih primerih odigra?
Ja, ravno to povezovalno. Jaz mislim, da v eni skupnosti, kjer bivamo skupaj od šole, krajanov in predvsem tudi lokalnih podjetij, nam je konkretno za to kolesarnico oziroma avtobusno postajo, ki smo jo danes otvorili, šlo podjetje Brinox takoj nasproti in ravno tukaj vidim največjo vrednost nas krajevne skupnosti, da take projekte prepoznamo in tudi povežemo s tem deležnike in potem uporabnike. Tako da, ja. Se da še tole nadgraditi? Bom tako začela. Že z občino se pogovarjamo o možnosti izgradnje kolesarske steze. Sicer so pogovori vmes malo zamrli, ampak bi želeli to obuditi, da najdemo rešitev oziroma traso, ki bi čim bolj ustrezala lokalni skupnosti. Razpisi obstajajo, da bi lahko tudi finančno to speljali in mislim, da ideja za participativni proračun bi bila odlična tudi, da tukaj postavimo še in nadgradimo za recimo priključki za električna kolesa. Tako da to bi pa super zaokrožili potem celo zgodbo. V tretjem ciklu participativnega proračuna pa namerava krajevna skupnost, te imajo po novem nove pristojnosti, večjo pozornost nameniti tudi centru vasi. V mislih imajo projekt za ureditev, oživitev parka sredi vasi, kjer se odvija tradicionalno miklaževanje. Tretji cikel participativnega proračuna se je že začel. Od 13. marca do 6. maja poteka faza Predlagaj. Predlagate lahko torej projekte, za katere menite, da bi izboljšali kvaliteto življenja v vaši krajevni skupnosti. Nekaj lepih primerov iz preteklosti si lahko ogledate na spletni strani Sodeluj in glasuj, kjer najdete tudi vse pomembne informacije, kakšni so kriteriji za predloge, kako jih lahko oddate in ja, tam so tudi že prvi predlogi za novi cikel. Občinski svetniki so se na zadnji seji sveta, 15. po vrsti v tem mandatu, med drugim seznanili tudi s poročilom o opravljenem delu nadzornega odbora v lanskem letu. Ta je opravil nadzor organiziranosti in izvajanja notranjega revidiranja na občini Medvode, nadzor nad izvajanjem gospodarske službe vzdrževanja občinskih cest in še nadzor nad posameznimi postavkami v zaključnem računu občine Medvode v letu 2023. Ugotovitve o 3 opravljenih nadzorih in predvsem priporočila je svetnikom predstavil predsednik nadzornega odbora Matija Vojsk. V sestavi nadzornega odbora občine Medvode je v lanskem letu prišlo do zamenjave. Žana Marinkoviča, ki ni več naš občan, je zamenjal že preverjeni nadzornik Drago Perkič. V lanskem letu je nadzorni odbor sicer opravljal 3 nadzore. Predlagam, da sem sicer izčrpan, ampak jedrnat in da po svoji presoji izpostavim tiste zadeve, ki se mi zdi, da jih je posebej potrebno izpostaviti. Nadzorniki so ugotavljali zakonitost in pravilnost poslovanja in ocenjevali učinkovitost in gospodarnost porabe javnih sredstev. Lahko povzamem, da ugotovitve nadzorov niso bile take, da bi naj nadzorni odbor bodisi o kršitvah ali pa o nepravilnostih moral obveščati koga izven občine. Torej, poročati ni bilo potrebno ne Ministrstvu za finance in ne Računskemu sodišču Republike Slovenije. Vojsk se je že sicer zahvalil vsem zaposlenim za odzivno in tvorno sodelovanje. Res pa je tudi, da poskušamo upoštevati in objektivne in subjektivne okoliščine v občini, ki jih do precejšnje mere poznate. Eno so bile poplave in druge zadeve, ta drugo so spreminjanje zakonodaje, o čemer vas župan in uprava seznanja. In tretje so še kadrovske spremembe, do katerih je precej intenzivno prihajalo in zato včasih prihaja tudi do, kako bi rekel, potrebe po usklajevanju dokumentacije, pristopov in še česa. V nadzoru notranjega revidiranja na občini Medvode in posledično tudi v javnih zavodih so nadzorniki torej v bistvu preverili, kako se izvajajo njihova priporočila, ki so jih podali ob podobnem nadzoru pred 4 leti. Priporočila gredo predvsem v smeri poenotenja notranjega revidiranja tudi v javnih zavodih s skupnim izvajalcem, predvsem pa, da na podlagi poročil odgovorni tudi ukrepajo. Mislim, da v prvem letu bo šlo bolj za pregled stanja, v drugem letu bi pa prešli že tudi na akcije in potem, kot je ponavadi z revizorji to
delo v 3 letih vzpostavili en dober sistem, ki bi bil racionalen, usmerjen v ključne zadeve, ne v naštevanje, temveč predvsem v ukrepanje. Vojsk je ponovil, naj občina vzpostavi tudi bolj odgovorno vlogo svetov javnih zavodov. V tistem delu, kjer ima občina vpliv na svete javnih zavodov, vpliv preko imenovanja in preko dejanja usmeritev. Pri čemer ne gre zgolj za zopet seznanitev s stanjem, ampak predvsem z ukrepi na podlagi stanja in temu sledi. V končnem poročilu o nadzoru nad izvajanjem gospodarske službe vzdrževanja občinskih cest, vključno zimsko službo, glavni koncesionar je podjetje HNG, je nadzorni odbor občine Medvode podal 8 ugotovitev in posledično tudi priporočil. Med drugim tudi naj občina vzpostavi bolj učinkovit sistem evidentiranja, poročanja in nadzora nad izvajanjem zimske službe, tudi tako imenovanih podizvajalcev. In naj za izdelavo programa zimske službe od koncesionarja pridobi podatke o sposobljenosti, tudi o lastniškem statusu, čigav je kakšen plug, čigav je kakšna reč, zato da se bo vedelo, kaj ima kdo za početi. Ob nadzoru posameznih postavk v zaključnem računu občine Medvode v letu 2023 so nadzorniki ugotovili nekaj nedoslednosti v izvajanju zakona o javnem naročanju. Vojsk pa je izpostavil predvsem nakup prezračevalnih naprav v medvoški enoti vrtca in osnovni šoli Medvode, potem ko so meritve pokazale ponovno višjo prisotnost plina radon, ki se sprošča iz tal in se kopiči v zaprtih prostorih, kjer negativno vpliva na zdravje. Zdaj, kaj smo opazili? Obdobje približno 5 mesecev je trajalo, predtem so se zmenili, kdo bi imel kaj za narediti. To je bilo dolgo, to je bil problem. Bolj problem kot pa tisti, ki bi ga lahko izpostavili formalno, kot tudi težavo, da so samo enega vprašali za ponudbo. Ampak se veste, ko poka, potem reši hitro, tako da jaz tega ne smatram kot veliko težavo. Bolj bi kazali razmejiti zadevo, kdo ima kaj za narediti. Kot eno od 2 izpostavljenih priporočil ob nadzoru je Vojsk zato izpostavil priporočilo, naj občina preveri prisotnost radona v vseh vzgojno-izobraževalnih zavodih v občini. Župan Nejc Smolej je pojasnil, da se radon ni pojavil leta 2023, ampak da je prisoten že več desetletij in da meritve redno izvaja Nacionalni inštitut za varovanje javnega zdravja. Da je najboljši ukrep redno prezračevanje, zatesnitev stika med steno in tlemi, od koder prihaja radon, in seveda namestitev prezračevalnih naprav, kar je občina že izvedla in podala navodilo za uporabo ob apelu, naj se jih redno uporablja. Mislim pa, da bo zdaj na nivoju Slovenije tudi moralo priti do kakšne bolj inovativne rešitve, ker je pri nas so ponekod visoke osebnosti radona, ampak niso pa take, kot jih imajo tam, kjer je to še večji problem. Nekje v enih meritvah so presegali 4300-350 je pa mejna vrednost, meni se zdi. Pri nas smo imeli 1200, se mi zdi tudi nekje, drugače so bile tam 700 in podobno meritve, ampak kot rečeno, to ni nekaj, kar se je pojavilo včeraj, to je pač očitno prostor, ki je na temu koncu izrazito podvržen. Vprašanje bi bilo, kaj če bi, to so prostori, kjer se radon meri, kaj bi bilo, če bi merili še kje drugje. Občinski svetniki razen na temo radona vprašanj za nadzornike niso imeli. Končna poročila za vse 3 nadzore pa so objavljeni na občinski spletni strani pod zavihtkom Nadzorni odbor. V knjižnici Medvode nas enkrat mesečno razveselijo z domoznanskimi večeri in nismo dosti zgrešili, če rečemo, da je zadnji, ki je bil v sredo 19. marca, privabil zlasti prebivalce iz krajevne skupnosti Pirniče. Gostja, arhitektka doktorica Lara Slivnik, je namreč predstavila knjigo o inženirju, konstruktorju mostov, statiku stavb in pionirju izračunov za armirano-betonske konstrukcije Stanku Dimniku, ki ga Medvoščani zagotovo najbolje poznamo kot konstruktorja naše, žal pred kratkim uničene Brviče s Savo v Vikrčah. Poleg vsega naštetega je bil Stanko Dimnik tudi inovator. Prvi na svetu je uporabil poseben sistem drsne potresne izolacije. Sodeloval je pri načrtovanju in graditvi prve večnadstropne armirano-betonske stavbe z okvirno konstrukcijo v Kraljevini Jugoslaviji. Po njegovih načrtih so postavili 2 mostova iz lesenega paličja z velikim razponom v Kranju in v Vikrčah. Zavzemal se je za poglobitev železnice v Ljubljani in napisal razpravo o kinematiki in dinamiki potresnih površinskih valov.
O njem se je v knjigi z naslovom Stanko Dimnik, pionir slovenskega gradbenega inženirstva razpisala arhitektka in docentka na Fakulteti za arhitekturo, doktorica Lara Slivnik, tokratna gostja v knjižnici Medvode. Zakaj on? Zaradi tega, ker je pravzaprav o vseh gradbenih inženirjih v Sloveniji zelo malo znanega, ker se mi zdi, da se s tem pravzaprav nihče ne ukvarja. Ne umetnostni zgodovinarji, ne gradbeniki, seveda arhitekti, kot sem jaz, tudi ne, ampak glede na to, da sem iz takega področja in kar me zanima, je zgodovina arhitekture in tudi konstrukcij, se mi je zdelo, ko sem zelo veliko raziskovala to obdobje 19. in 20. stoletja arhitekture v Sloveniji, sem naletela na Stanka Dimnika in ugotovila, da je zelo malo raziskan in me je zanimalo kaj več in potem je to, kar se odprlo področje. Področje torej, ki je bilo še precej neraziskano in je o njem odkrila veliko novih stvari. Vzpostavila je tudi kontakt z njegovima vnukoma, ki sta ji dala še nekaj ohranjenega arhiva, ki ga je nato uporabila v svoji knjigi. V njej je seveda veliko napisanega tudi o pred kratkim uničeni brvi čez Savo med Vikrčami in Mednom. Most čez Savo je bil edinstvena viseča brv, saj je bila 92 metrov dolga pokrita lesena palična konstrukcija, obešena na jeklene vrvi. Spada med dva izmed njegovih zelo pomembnih mostov, oba sta bila lesena. In en je bil leseni most čez Kokro v Kranju, drugi je bil pa prav ta lesena brv čez Savo. Zaradi svoje dolžine, zaradi te nenavadne konstrukcije je bil tudi, kot sem že na predavanju omenila, je bil tudi vpisan v register dediščine slovenske. Doktorica Lara Slivnik sicer o mostu govori predvsem z občudovanjem, a s precej manj nostalgije kot krajani, ki so v knjižnico prišli prisluhniti pripovedi o njihovi dolgoletni povezavi s sosedi prek Save, saj pravi, da je sicer škoda, da ga ni več, a nič ni večno. In kaj je tisto, kar doktorica Laro Slivnik pri tem mostu najbolj navdušuje? To brv je oblikovala predvsem konstrukcija, ker je bil obešen na ta dva armirana betonska pilona z jekleno vrvjo oziroma s temi jeklenimi vrvmi in takšne konstrukcije pravzaprav tako s takim razponom v Sloveniji in tudi širše ni, in da bi bila lesena konstrukcija, ta palična konstrukcija obešena na lesene vrvi, jaz ne poznam primera na svetu. Glede na čas in neobičajno konstrukcijo bi sicer lahko rekli, da je bila gradnja brvi zapletena, a po drugi strani je bila zelo hitro dokončana. Leta 1934 so to brv naredili v 2 mesecih. Tako da zdaj lahko rečete, da je bilo zapleteno, seveda je bilo zapleteno s tisto tehnologijo, ampak znali so to v 2 mesecih narediti. V razpravi v knjižnici so se obiskovalci dotaknili tudi vzrokov, zakaj so brv na koncu odnesle poplave. Med drugim so ugotovili, da je bila po koncu gradnje mogoče napaka v kasnejšem nasutju brežine, a tudi z današnjim znanjem v preteklosti mostu najbrž ne bi mogli narediti nič drugače. Takrat mislim, ne bi mogli nič drugače narediti. Niso mogli nobenega drugačnega materiala lahko, absolutno bi lahko naredili vse drugače ali pa vse enako, ampak za tiste razmere mislim, da so naredili maksimum, in kar se tiče razpona in kar se tiče finančnega vložka,
mislim, da je bil za tisti čas to res en optimum. Obiskovalci tokratnega domoznanskega večera v knjižnici so s svojim zanimanjem in razpravo še popestrili prijeten večer, ki je odkril kar nekaj zanimivosti o Stanku Dimniku, mogoče nekoliko spregledanim mojstrom gradbenega inženirstva. V knjižnici je bilo zelo prijetno in bi se zahvalila vsem, ki so prišli in so tudi delili svoje izkušnje s tem mostom, ker je bilo res prijetno poslušati tudi to, kako so oni doživljali ta most in predvsem, kako je bilo, ko ga je odplaknilo, ko ga, se veste, ob poplavah, ki so bile avgusta leta 1923, je ta most odplaknilo in sem videla tudi pač filmček, kako je bilo takrat, tako da je bila res prijetna izkušnja, tudi žalostna, ampak da tega mosta ni več, ampak za raziskovalca, kot sem jaz, je zanimivo videti tudi, kaj se je dogajalo v tistem času z mostom. Izvod knjige Stanko Dimnik, pionir slovenskega gradbenega inženirstva, je bil izposojen še isti večer. Jo bo pa zagotovo mogoče dobiti, ko bo vrnjena nazaj v knjižnico. Tisti, ki vas knjiga, ki je bila izdana v sozaložništvu Fakultete za arhitekturo in Inženirske zbornice Slovenije, res zanima in je ne najdete v drugih knjižnicah, pa se lahko obrnete na avtorico Laro Slivnik, katere kontakt najdete na spletni strani Fakultete za arhitekturo in vam bo z veseljem pomagala. Na zadnji seji občinskega sveta smo slišali tudi, kakšna podoba se obeta novemu občinskemu mostu čez reko Soro v samem središču mesta, ki je že več kot poldrugo leto, vse od katastrofalnih poplav leta 2023, namenjen le pešcem in kolesarjem. Strani občinskih svetnikov je bil namreč ob obravnavi nove prometne strategije naslovljen apel, da mora most čim prej služiti svojemu prvotnemu namenu, vsaj enosmernemu prometu. Kot je pojasnil župan Nejc Smole, so lahko prej omenjeni svetniki brez skrbi. Most je projektiran kot pristajalna steza v Frankfurtu. Projekt novega mostu, usklajevan s številnimi soglasodajalci, je že v presoji na državno-tehnični pisarni. Končno. Pri projektiranju je bilo namreč potrebno upoštevati številne danosti. Veste, da imamo na ta most obešen glavni kolektor vse kanalizacije v občini Medvode. 100-krat sem že povedal, v Medvodah vse fekalije pretečejo na občino. In potem grejo iz občine naprej, v Ljubljano. Potem imamo noter eno glavnih žil oziroma glavno napajalno žilo za plin, za distribucijo plina gre tudi na tem mostu. Vsi TK kabli in vse gre po tem mostu. Plinarji so najprej zaradi nevarnosti želeli in projektirali povezavo s podbijanjem pod Soro in da pridejo na drugi strani gostilnici, kavarnici ven, ker niso dobili soglasi lastnikov zemljišč, tega niso mogli izvesti. In to je pomenilo, da smo mi most že projektirali, ko so oni mi smo juho že pojedali, ko so oni prišli na menine. In je bilo treba vse zadeve prilagoditi. Ker je zahteva te popoplavne sanacije taka, da se projektirajo mostovi, ki nimajo te sredinske konzole, ali kako se temu reče, stebra, je bilo treba narediti ločen most, ki mora pa izpolnjevati pogoje 1 meter plus, mislim, da 1 meter nad stoletnimi vodami. Kar je pa, ne boste verjeli, v tem delu Medvod malce komična situacija, ker ko bodo te vode nastopile, zdaj samo most binglov ven, ker vse ostalo bo pod vodo, ker pač center je toliko poplavno ogrožen, da bo pod vodo, tako da naslednjice jo ljudje reševali, tako da jo na most leteli gor, ne stran. Ampak tudi to smo naredili, tako da je zdaj, ker pa je bilo treba ta most zdaj tako napet, da smo to dosegli, smo seveda posegali v tisti rob, kjer je noter črpališče, ker je pomenilo, da je bilo treba preprojektirati celo črpališče, zato da bo most lahko noter narejen, ker temeljenje pa res v robove noter, jaz nisem strokovnjak, ampak Cestišče naj bi bilo široko kar 5,5 metrov, pločnik pa na eni strani 3,6 metra, na drugi pa 2,2 metra, skupaj torej kar 11,3 metre. Mi vemo, da je to oren projekt, mi vemo, da je to res odličen projekt in tukaj jaz ne morem drugega reči kot hvala vsem, ki nas suportirajo naprej na državi, da se zavedajo, da je to potreben projekt, da niso zdaj nekih
neke kurje steze tam čez dovolili. Skratka, da je projektiran lep projekt, ki bo omogočal dvosmerni promet, kar je še posebej pomembno ob dejstvu, da država namerava v prihodnosti revitalizirati, torej obnoviti, tudi državni most čez Soro na glavni prometnici skozi Medvode. Sigurno bo promet vzpostavljen v začetku obojestransko, tudi če bo kdaj narejena samo ena ali zavrn iz centra ali tako, bo vedno imela možnost, da v primeru izrednih situacij zadeva funkcionira kot most. Po oceni bo naložba v nov most vredna 4,5 milijona evrov. V času gradnje pa bo potrebno vzpostaviti tudi provizorij, prek katerega bodo speljani vsi prej omenjeni vodi. Menimo, da glede na to, da ga je usklajeval skoraj vse, kar ima kaj strokovnega znanja v tej državi, da verjetno zdaj DTP na to ne bo imel nekih strašnih pomislekov. Želimo dobiti vsaj načelno njihovo zeleno luč, tudi če papirja še ni, potem bomo šli pa zelo hitro v razpis. Kot če opozarja Smole, pa država že prehaja na redni program, kar v praksi pomeni, da je za vsak projekt popoplavne sanacije potrebno pripraviti predinvesticijsko dokumentacijo. Ta DIP je treba poslati skupaj z vsem, kar imaš, s projektom je treba poslati na MNVP. MNVP to pošle na Ministrstvo za finance. Ko oni med sabo uskladijo, Ministrstvo za finance odpre NRP, se pravi načrt razvojnih programov v državnem proračunu. Vsaka ta investicija mora celo to pot, na koncu Ministrstvo za finance pošle pogodbo občini. Ta krog je zelo zahteven. Ta krog zahteva verjetno od unih tam višji gor zelo velik dela. Od nas na tej strani pa tudi. In kdaj bo nov most zgrajen? V letu dni od začetka gradnje. Novo leto, novi prostovoljci Evropske solidarnostne enote v Medvodah. Letos so začasno domovanje v Medvodah našli Eloise iz Francije, Orsi iz Madžarske in Marcos iz Španije. V naši občini prebivajo že od meseca oktobra lani in se aktivno vključujejo v mladinske projekte zavoda s poudarkom na multimedijskih delavnicah poimenovanih Pritisni in snemaj. S projektom pridobivajo nova znanja in veščine vezane na zajem, pripravo in obdelavo foto, audio in video vsebin, ter jih nato delijo tudi z lokalno skupnostjo. Tokrat smo jih obiskali na srečanju ESE prostovoljcev z vse Slovenije, ki so ga to soboto pripravili v klubu Jedro. Na njem pa so predstavili tipične jedi svojih držav. Več o tem prihodnič, več tudi o razstavi vezenin po štetih nitih naše občanke, priznane rokodelke Rozalije Strojan v prostorih rokodelskega centra v samem središču Škofje Loke. Pretekli petek je v Kulturnem domu v Medvodah na odru prvič odmevala dramska igra 5 fantkov.si. Pod režijsko taktirko Žige Medveška se je nabrala skupina igralcev z vseh vetrov in na oder so postavili zgodbo, ki gledalca ne pusti ravnodušnega. To je igra o otrocih, pisana za odrasle. Odrasli, ki igrajo otroke, in ženske, ki igrajo moške. Brutalna nazornost nesmiselnega nasilja brez razloga in razlage, ponuja številna izhodišča za razmislek o vprašanjih družbene konstrukcije otroštva, nasilja in spola. 5 fantkov, starih 10 in 11 let, se vsako soboto popoldan na skrivaj dobiva v stari kamniti hiši, kjer se igrajo različne namišljene situacijske igre in tako razgaljajo vsak svoje družinsko ozadje ter sodobno družbo v celoti. Vpliv videoigric na mlade, družinsko nasilje, rasizem so aktualne družbene tematike, ki jih besedilo obravnava skozi perspektivo 10-letnega otroka, kar jim daje svojevrstno neposrednost. Kako ste se vi lotili celega tega procesa? Kakšna je bila vaša tista osnovna ideja, kaj želite predati gledalcem, ki pridejo? Ja, neko čist golo osnovno vodilo je bilo, dajmo se igrati. Dajmo preigravati stvari, dajmo poskušati v vsakem napisanem prizoru, ki ima sicer, vsak prizor, ki se igra na odru, ima nek napisan okvir. Želeli smo pa v bistvu znotraj tega okvira najti neko lastno nit, neko lastno občutenje, neko lastno čustvo, ki ga nosimo, bodisi zdaj v odraslem obdobju, bodisi smo ga nosili v otroškem obdobju in ga nekako transformirati v prizor. V bistvu neka ta igrivost je bila glavno vodilo skozi cel proces. Igralska zasedba je tokrat prvič združila moči in nastala je močna predstava, ki je gledalce pustila misliti. Jaz sem se prepustila, tudi mogoče zanimivo je, kako smo dobili vsak svojo vlogo. Režiser nas je sicer vprašal, dajte malo pogledati, pa povejte, katera bi vam bila najbolj všeč ali pa katere mogoče ne bi.
Pa kar nobeden ni imel čisto nobene preference, tako kot smo sedeli, tako smo brali. Če bi sedeli drugače, bi imel vsak drugo vlogo, ampak pač tako je bilo. Tukaj so vloge tako, kot so bile razdeljene. Ja, sem se spraševala prvič, če bi bilo treba pol tudi kam pri promociji napisati, za koga je to primerno, a se bodo ljudje sami smejali ali bodo poskušali tudi, tako kot smo mi na začetku ugotavljali, kdo sploh smo, kaj se tukaj gremo, zakaj se to gremo, kakšno je sporočilo. Jaz mislim, da je predstava močna in si želim, da poleg tega so se ljudje smejali, to je fajn, ampak upam, da bodo tudi še o tem razmišljali, pa da se bo komu še kakšno obzorje odprlo. V resnici sem bila prvič, ko sem dobila tekst, kar malo šokirana, tako da sem imela pomisleke glede te vloge in moram reči, da v bistvu me je prepričala zasedba, pa predvsem režiser. Ko smo videli na prvi vaji, kam približno bomo zastavili, kaj je sporočilo, kaj hočemo doseči, se mi je zdelo, da je to predstava, ki je vseeno vredna svojega sporočila. Kako sem se pripravila na vlogo, tukaj je bilo zelo veliko dela na začetku samega povezovanja med nami, se pravim, režiser nam je bil tukaj res v oporo. Potem smo pa sproti odkrivali, no. Se mi zdi, da z vsakim prizorom, z vsako vajo smo odkrivali vse tisto, kar smo rabili privleči na plano, da smo to izrazili in upodobili. Igra spolov in vlog pa v Fantkih zavzame povsem drugačne dimenzije. Kako se je bilo vam osebno uživeti v te težke vloge in tudi odigrati te težke tematike? Ni bilo tako enostaven. Rekla, enostaven je igrati nekoga smešnega, neko karikaturo policaja pa fantka, tega očeta, ki pretepa, sina pa malo težji. Ampak nekako takrat sem zbrala vse, ne vem, kar sem v življenju doživela, kar sem videla, čutila in dala sem to energijo, ki se itak tekom življenja nabere, tudi negativna, in je v bistvu to bila kot neka terapija, da daš ven vse te frustracije. Predvsem sem se bal, da bo to preveč zame, niti nisem imel toliko pomisli na publiko, glede na to, kot rečeno, da sem bil večkrat tedensko pretepen in posiljen. In tudi sam po svoje otroke. Tako da, je pa res, kaj lahko rečem, v bistvu zanimivo, ene parkrat sem se potem doma ujel, imam hčerko 7 let staro, v neki tej zgodbi in povedi, neko grdo besedo in je ta mala ponovila, in to sceno je na začetku, pa sem rekel, kaj si rekla, kar pleš, 5-krat mamo, veš, ne smeš klekle, tako da to. Ste malo nosili vlogo domov tudi? Posod domov, v službo, sodelavci so res včasih gledali, kaj se z mano dogaja, ko sem začel med službo, čel pogovor, pa tako da, David je spet znoril, pošlji ga hiter klič, naj ga odpeljejo. Ampak ja, bilo je naporno, bilo je težko, res sem dobil občutek, kako v bistvu igralci in trpijo in živijo za teater, tako da vsaka čas vsem, ki to delajo. Sicer gre za besedilo Simone Semenič, ki brez romantike in olepšavanja prikaže čas otroštva. Igralska zasedba je zato z velikim pričakovanjem čakala odziv medvoške publike, saj so tematike in prizori lahko zelo groteskni, na trenutke tragikomični, predvsem pa nastavljajo ogledalo družbi. Želeli smo, da je komična, ker pač se skoraj vsi vidimo v teh, vsaj nekje v kakšnih likih ali pa dogodkih, in želeli smo tudi, da je tragična, da se mogoče malo zamislimo na kakšnih dogodkih, ki se še vseeno dogajajo, ki so prisotni in nam v življenju vzamejo kakšen košček tistega lepega. Tako da, vsega pomalo. Kako sicer, kakšna je bila dinamika med vami igralci, ste se takoj ujeli, kako so potekale vaje? Mi smo ena taka zelo posebna skupina, ki ji mi rečemo Big Brother. V bistvu nam je režiser nas je tako poimenoval. Začetek je bil kar v redu, kar lahek, smo se kar dobro sporazumeli, pa vmes so bile kakšne napetosti, zanimivosti. Zdaj na koncu, ko smo se pa vsi sprostili, ko smo videli, da znamo, da zmoremo, da se lahko povežemo, zdaj je pa super. Če ste predstavo zamudili, si jo lahko ogledate še ta konec tedna v Kulturnem domu Medvode, naj pa še omenimo, da ni primerna za mlajše gledalce.
Že prejšnji četrtek 20. marca so se v Kulturnem domu Medvode srečali harmonikarji glasbene šole Franca Šturma in glasbene šole Ljubljana Moste Polje. Nastopila sta harmonikarska orkestra obeh šol, na svoje klavirske harmonike pa so zaigrali od klasičnih pa tudi slovenskih zimzelenih. Kulturni dom Medvode je v četrtek 20. marca gostil harmonikarska orkestra glasbene šole Franca Šturma in glasbene šole Ljubljana Moste Polje. Šoli sodelujeta s kitaristi, pihalnimi, godalnimi orkestri zelo pogosto. Kdo pa je bil glavni pobudnik harmonikarskega koncerta? Oba dirigenta, ki sta nekako skovala to sodelovanje. Seveda tukaj pa brez ostalih učiteljev harmonike na oddelkih in v glasbeni šoli Moste in na glasbeni šoli Franca Šturma seveda ne gre, ker sodelujejo učenci vseh učiteljev. Glasbena šola Franca Šturma deluje že 76 let, svoje poslanstvo pa od vsega začetka opravlja tudi v Medvodah. Tako da je naša občina skupaj z Mestno občino Ljubljana tudi njena ustanoviteljica. Glasbena šola ima 5 podružnic, Medvoška ima sedež v godbenem domu in je vse od začetka tudi vir novih članov naše godbe. Glasbena šola Franca Šturma vsaj minimalno enkrat letno sigurno nastopa v Kulturnem domu oziroma tudi večkrat. So dobri odzivi, se jih veliko takole obišče in tako? Ja, zmeraj imamo dobre odzive, večkrat sem rekel, da bi bilo dobro dvorano tudi malo razširiti, ampak ja, trudimo se, da jo napolnimo, da damo poslušalcem, našim staršem in občanom en zanimiv program. Nastopilo je 40 harmonikašev in harmonikašic združenih v harmonikarska orkestra obeh šol od najmlajših do gimnazijcev. Dirigent in učitelj harmonike na glasbeni šoli Franca Šturma nam je zaupal, zakaj ravno harmonika. Jaz sem sicer začel s klavirjem pri 4 letih, pol sem pa kasneje malo na harmoniko preklopil. Tako bom rekel, glede možnosti kot inštrumenta, različnih efektov in tako naprej, se mi zdi, da harmonika je mogoče v top najzmožnejših inštrumentov in potem tudi to me je takrat že fasciniralo. Koliko učencev imate? Jaz jih imam trenutno 16, pa še vodim orkester. Koliko jih bomo danes videli mogoče? Tako, zdaj malo specifična situacija, ker trenutno tudi nadomeščam tudi na drugi šoli, na glasbeni šoli Moste Polje, ki gostuje. Teda teoretično so danes tukaj 4 moji učenci, oziroma 3 učenke pa en učenec, pa še orkester. Kakšne pesmi pričakujemo? Ja, jaz mislim, da je program zelo pisan, sploh iz vidika orkestrov. Slišali bomo tudi kakšne slovenske zimzelene. Trudimo se pa seveda, da znotraj programa in učnega načrta najdemo tiste najbolj zanimive, hkrati pa tudi ustrezne in trudimo se, da so čim bolj klasične. Njegov učenec Tim Jelovčan se harmonike v Medvodah uči že 4 leta. Zakaj se učiš harmoniko? Zakaj je tako posebna, da si jo izbral, da je tvoj inštrument? Ja, fajn je pač, ker lahko igraš na kjerkoli zvrsti glasbe. Katere najraje igraš? Narodno zabavno. Imaš kaj trime zdaj pred nastopom? Ja, bolj malo, ampak nekaj pa je. Nekaj je potrebnega, ne, da bo pa... Ja. Si že večkrat tukaj nastopal? Ne, nisem še. Tle, prav v Medvodah ne. Pa danes nastopaš kaj samostojno ali z orkestrom ali kako? Sam z orkestrom. V prihodnje pa še kaj samostojnega ciljaš na to? Ja, upam da. Pevsko tradicijo v Sori gojijo od leta 1952, ko je pričel prepevati prvi moški pevski zbor. Po polovici leta so se v zbor združile še ženske in se kmalu povezale z moškimi v mešanem pevskem zboru. In vse odtlej v Sori pogosto odmeva pesem, saj čeprav pevske skupine včasih ugasnejo, se vedno najdejo ljubitelji petja v novi sestavi. Ubrani pevski glasovi pa zazvenijo tudi pri folklori. Trenutno pa v Sori že drugo leto deluje ženski pevski zbor, ki si je pred kratkim nadel tudi novo ime, in sicer slišijo na ženski pevski zbor Pušelc. Njihovemu letnemu koncertu s pomladnim naslovom Zvončki in trobentice smo prisluhnili v nedeljo. Kulturno-umetniško društvo Oton Župančič Sora si težko predstavljamo brez sekcije pevcev in pred 2 letoma je na pobudo tamkajšnjih deklet zaživel novi ženski pevski zbor. V Sori je bila vedno zelo močna pevska tradicija, zmeraj je bilo več zborov. Nazadnje je bila samo še oktet Lipa in potem je tudi ta razpadel in smo nekako članice okteta rekle, to pa ne gre tako. Pa dajmo ženske spraviti in smo se res zbrali potem januarja leta 2023.
začele z vajami, najprej nas je bilo, mislim, da okoli 10, potem so pa še malo prihajale, tako da zdaj nas je vse skupaj 15, ampak danes so ene manjkale. Članice Pušolca so, poleg umetniške vodje Jane Debeljak, še Vesna Plešec, Martina Čerešnik-Vidovič in Janja Šuštaršič, ki pojejo prvi sopran, drugega Božena Gaber, Jelka Sušnik, Valerija Perčič in Tatjana Jerala, prvi alt pojejo Iva Grabnar, Helena Škof in Nuša Tehovnik, v drugem altu pa zazvenijo Bernarda Podvis, Metka Tehovnik, Bernarda Debeljak in Natalija Veselič-Martinjak. Kljub temu, da na nedeljskem koncertu niso pele vse, so vse pevke dale vse od sebe in kadar poješ z veseljem, energijo začuti tudi publika. Pomembno je, da v petju uživajo in prinašajo dobro voljo medse in vsem, ki jim prisluhnejo. Jaz mislim, da se imamo dobro, da se veliko tudi nasmejimo, se zabavamo, pa tudi trdo delamo, kaj treba. So pa pevke niso samo iz Sore, seveda ne, ampak so iz drugih krajev tudi okoli, po občini, pa tudi izven nje, tako da smo en Pušolc, ja, tako. To je namreč njihovo novo ime, Pušolc. Vse od ustanovitve so namreč delovale zgolj kot ženski pevski zbor Kud Oton Župančič Sora. Še vedno seveda delujemo pod okriljem Kud Oton Župančič, smo pa imeli željo, da bi si izbrali en ime, tako, ki bi nas malo bi nas označil ali tako, malo bi nam povedal že ime o nas. Tako. In kar nismo se zedili in veliko predlogov. No, zdaj pa 14 dni nazaj, 3 tedne je pa padel ta predlog in smo kar bile za to. Ženski pevski zbor Pušolc je v polni sestavi dobro uglašen, tako da dodatnih glasov ne potrebujejo, a so kljub temu odprtih rok za morebitne nove članice. Zdaj smo drugače kar nekako porazdeljene, tako približno pravno, ampak ne bomo se branile, če še kakšno želi v naše vrste, tako da kar pogumno. Kljub temu, da so dekleta prišli poslušati tudi moški, zaenkrat ne kažejo želje po tem, da bi se jim pridružili pri petju. Moški pa ne vem, so pa kar puško v koruzo vrljali tlele, pa dolg časa so bili moški tudi aktivni zelo, ampak so se postarali, da je pa mladi, imajo pa drugačne želje in cilje. Na tokratnem koncertu so imele bogat program, za petim pesmim pa je bilo skupno to, da so bile vse slovenske pesmi. Razdelile so jih na več sklopov in prepevale o mamah in o domovini, o pomladi in ljubezni. Najbolj so nam všeč pač slovenske, želimo nekako to v prvi vrsti, s tem, da seveda ne samo ljudske in ne samo umetne, ampak tudi popevke in tudi Avsenikov se bomo lotile, je že v planu. Tako da je pa slovenska pesem na prvem mestu, ja. V sklopu tokratnega koncerta pa so imele tudi del poimenovan Mladost. V njem so se predstavili njihovi gostje, mladi glasbeniki iz glasbene šole Franca Šturma, flavtistke Katja Čampa, Tjaša Kršinar in Ajda Oblak, na harmoniki pa Tomaž Jelovčan. Že v času, ko je Jana Debeljak prepevala v oktetu Lipa, so svoje koncerte popestrili z gosti, ki niso bili pevci, zato s to tradicijo tudi nadaljujejo, obenem pa so dale priložnost mladim, da se pokažejo tudi na koncertu izven nastopov glasbene šole. Na koncertu pa je zazvenel tudi klavir. Pri 2 skladbah jih je spremljala tudi njihova članica Tatjana Jerala. In še en moški je popestril dogodek, koncert je simpatično povezoval Peter Šuštaršič. En naš fajn fant tlele iz naše vasi in iz našega društva
In bi bilo že pač se izpodobilo, da če smo že same punce, same ženske, da pa en fant malo povezuje dan. Če ste tokratni koncert zamudili, bo tudi v prihodnje še nekaj priložnosti, da jim prisluhnete. Zapele bodo na reviji pevskih zborov v Sori, načrtujejo tudi nekaj priložnostnih nastopov v občini in tudi izven, povabljene pa so tudi v Zavrh ob občinskem prazniku. Članska vrsta nogometnega kluba Jezero Medvode je v soboto odigrala prvo nogometno tekmo na novem ali bolje rečeno obnovljenem nogometnem igrišču ob reki Sori v centru Medvod. Vse od poplav avgusta 2023 je bilo igrišče namreč neuporabno, kot tudi vsa spremljevalna infrastruktura. Lansko leto je občina Medvode v sklopu popoplavnih sanacij pričela z obnovo igrišča, nedavno pa so namestili še začasne spremljevalne objekte v kontejnerski izvedbi, ki so nadomestili poplavljene in povsem uničene garderobe na stari lokaciji. Pred lepo napolnjenimi tribunami so domači nogometaši krst nove travnate površine proslavili z zmago. Članska selekcija NK Jezero Medvode je v soboto na prenovljenem igrišču igrala prvo tekmo spomladanskega dela prvenstva Gorenjske nogometne lige proti ekipi Polet iz Škofje Loke. In prvo na domačem igrišču po uničujočih poplavah v avgustu 2023. Zadovoljstvo ob tem je bilo pri vseh klubskih delavcih razumljivo zelo prisotno. Ja, zelo. Po skoraj 2 letih spet na domačem igrišču članska tekma z novimi garderobami, novim igriščem. Res do zadnje minute smo se borili, da smo vse pripravili, zagotovili pogoje. Edino z vremenom žal nismo imeli sreče, tako da, ampak če je to edina stvar, je kar super. Najnujnejšo sanacijo travne ruše so izvedli lani pred poletjem, sanirali tudi ograjo in nadomestili nekaj uničene in odplavljene opreme. Proces sanacije nogometne površine pa je bil dolgotrajen, a storjenim so lahko zadovoljni, pravijo v klubu. Glede na finančna sredstva, ki so bila vložena, kar je bilo na razpolago, moram reči, da je igrišče trenutno v zelo dobrem stanju, tudi res, da se igra prva tekma na njemu. Bomo pa videli, kaj bo proti koncu sezone, ker moramo pa vse tekme odigrati na domačem igrišču, ker smo pač v jesenskem delu prestavljali vse na gostovanja. Igrišče bo torej v prihodnjih mesecih zelo obremenjeno, a dober obisk na sobotni tekmi in to kljub deževnemu vremenu govori o tem, da je bil nogomet v Medvodah že zelo pogrešan. Očitno je bil nogomet pogrešan, tako da računamo, da v naslednjih tednih, ko nam bo še vreme naklonjeno, da bojo tribune še bolj polne. Decembra je bilo na vrsti rušenje objektov nogometnega kluba, ki so bili uničeni do te mere, da obnova ni bila več mogoča. Na mestu, kjer so doslej stali objekti, pa so postavili začasne mobilne zabojnike, v katerih se nahajajo garderobe s tuši, klubski prostor s pisarno za sodnike in drugi prostori, ki so nujno potrebni za normalno delovanje kluba. Pri tem je donacijo za obnovo v višini 22 000 evrov prispevala tudi Nogometna zveza Slovenije. Preostanek sredstev pa je zagotovila država iz predplačila za sanacijo škode po poplavah. No, zdaj sezono bomo zagotovo speljali do konca brez težav, s tem igriščem, tudi z mlajšimi selekcijami v Smledniku. Seveda pa zdaj vsem glavni cilj čim prej se orientirati na nov športni park, pa vse vložiti v to, da bomo čim prej se selili na novo lokacijo, ker je dejstvo, da to, kar imamo tukaj, je kratkoročna rešitev. Občina Medvode je namreč v fazi priprave projektne dokumentacije za novo nogometno igrišče s spremljevalnimi objekti v novem športnem parku. Ministrstvo za finance pa ga bo nato umestilo v državni proračun oziroma načrt razvojnih programov, s čimer država zagotovi sredstva za sanacijo. Občina si želi, da bi bil nov objekt zaključen že v letu 2026. Vsekakor pa bo do takrat preteklo še kar nekaj vode po strugi Sore. Nogometaše NK Jezero Medvode pa že do poletja čaka pester razpored na domačem igrišču. Glede na pogoje, ki smo jih imeli, se pravi, da so fantje imeli težke pogoje za treninge, da niso imeli garderob, smo zaključili jesenski del nekje v sredini lestvice, s tem, da smo odigrali vse tekme na gostovanju. Zdaj smo se pred začetkom sezone tudi še ukrepili s parimi igralci, tako da računam, da bomo kar v zgornji polovici zaključili letošnjo sezono. Sobotni krst nove travnate površine so domači pod taktirko Kristjana Rozmana proslavili zmago, proti ekipi Poleta so slavili z 2-1, oba gola pa sta padla v drugem polčasu. Po 12 krogih zasedajo 7. mesto na lestvici Gorenjske lige. V klubu pa so lahko zadovoljni tudi z delom vseh mlajših selekcij, ki prav tako nastopajo v Gorenjski ligi. Ja, moram reči, da smo tudi pri ostalih selekcijah kar v vzponu, da se število lepo veča. Tudi letos smo začeli s to otroško nogometno šolo po osnovnih šolah spet in se nam že obrestuje. Tako da računam, da
v septembru, da bo ta številka še precej večja. Medvoški policisti so bili obveščeni, da je nekdo povozil srno v Zbiljah. Udeleženki so izdali obvestilo o odstopu od ogleda nesreče. Do prometne nesreče pa je prišlo tudi na parkirišču v Medvodah, pri čemer je povzročitelj pobegnil, vendar so ga policisti s pomočjo nadzornih kamer izsledili in bo seveda ustrezno kaznovan, ne samo za povzročitev nesreče. Na ladji so policisti obravnavali nesrečo pri delu, poškodovanega delavca so z reševalnim vozilom odpeljali v zdravstveno oskrbo, policisti pa zbirajo obvestila o ogrožanju varnosti pri delu. Do družinskega spora je prišlo v Valburgi, policisti so kršitelju izdali globo. Občanka iz Zgornjih Pirnič se je menda nedostojno vedla in vpila na člane družine. Za kršitev je prejela globo. Nedostojno pa se je vedel tudi moški na parkirišču v Medvodah, ki se je do občana vedel nesramno in žaljivo. Policisti kršitelja še iščejo in ga bodo potem ustrezno kaznovali. Zaradi večjega števila spletnih goljufij vas bomo ponovno opozorili, da se spletnih nakupov na nepreverjenih straneh ali nakupov izdelkov po sumljivo nizki ceni raje izogibajte. Če pa že, pa pazite, koliko in komu posredujete svoje podatke. Še obvestilo za občane. Po dobrih 3 mesecih se občinska uprava vrača nazaj v občinsko stavbo. Glavna groba gradbena dela v stavbi so v zaključni fazi, obnova pa bo potekala še naprej in bo potrebno še nekaj potrpljenja, tako strani zaposlenih v občinski upravi kot strani obiskovalcev. Največji zalogaj je bil izgradnja jaška skozi vsa nadstropja stavbe za bodočo vzpostavitev dvigala, s katerim se boste nekoč lahko pripeljali tudi do prostorov, kjer gostuje naša televizija. Vabljeni pa tudi na kar nekaj zanimivih dogodkov v občini, na katerih boste večinoma srečali tudi našo ekipo, ki že pripravlja prispevke za novice med vodami, ki bodo na našem kanalu naslednji četrtek. Nasvidenje do takrat.